Franček je znal seštevati in si zavezati vezalki, znal je zadrgniti zadrge in zapeti gumbe, znal si je pripraviti malico in pospraviti svojo sobo, znal je celo pomagati očetu na vrtu. Nekega poletja pa je Franček dobil čisto svoj vrt. Tvoj vrt je prima, Franček. Kaže, da ima še nekdo v družini zelen palec. Jaz imam kar 2 oči. Moj vrt bo čisto tak kot tvoj. Ne bom imel nobenega plevela ali... kaj pa je to? Aha, gosenica. Smešna je. Lahko jo primeš, če boš pazil. Ima pa res veliko nog. Žgečka me. Gosenice potrebujejo veliko nog, da plezajo po rožah in vejah. In prstih. In prstih. Pokazati jo mora medvedu. Pazi, da boš nežen z njo. Ja, bom. Našel sem jo v svojem vrtu. Prima, a? Ja, ali grize? Ne, zelo prijazna je. Na. Kaj pa je? Listje in tako najbrž. Poskusiva s tem. Mogoče pa ni lačna. Mislim, da ima usta na drugem koncu. Ups. Oprosti. Hej, lahko bi zgradila hišo na mojem vrtu. Dobro, greva. Oči je rekel, da sem dober vrtnar. Nekatere moje rože so že zacvetele. Imam vijoličaste in roza. Hej, češnje. Odkud so se pa vzele? Z češnje? Jasno. Oprostite mi, fanta. Malo premočno sem potegnil za vejo. Nič hudega, zgrešila naju je. Jih lahko pojeva? Izvolita, zato pa so češnje. Hvala. Kaj pa imaš tam, Franček? Gosenico. Take pa še nikoli nisem videl. Splezala je v moj vrt. Stavim, da lahko gosenice splezajo kamorkoli hočejo. Gosenici bova zgradila hišo. No, morala bo biti večja od metulja, kaj ne? Kako to? Zakaj? Bosta že videla. Pridi, medved, odnesiva jo nazaj k meni. Nasvidenje, gospod Kart. Ja, hvala za češnje. Malenkost, če jih bosta še, pridita mimo in si postrezita. Zares? Naprimer jutri? Jutri bo v redu. Dobro, potem prideva jutri. Jaz bom tukaj. In streho, da zadrži dež. To je pa res prima. Ja, mislim, da je gosenici všeč nova hiša. Prav gotovo. Glej. O ne, streho bi moral narediti iz česa drugega. Ja, nej solate. Joj, ves čas samo je. In plazi se tudi. Ja, ker išče še več hrane. Živjo, sem ti všeč? Kaj naj to pomeni? Ja ali ne? Mislim, da pomeni ja. Večerja, Franček. Že grem. In tu je večerja zate. Pravzaprav sem jaz tudi lačen. Domov grem pogledat, če je že večerja. Se vidiva jutri, medved. Adijo! Hej, ne pozabi na češnje pri gospodu Kartu. Ne bom. Izvoli, polna hiša hrane. Sladko spi gosenica, nasvidenje jutri.
Dobro jutro, gosenica. O ne, moje rože! Kaj je narobe, Franček? Glej, kaj je gosenica naredila z mojim vrtom, oči! Tega ni naredila na laž, sine. To pač gosenice počno. Pa ne z mojimi rožami. V svojem vrtu hočem samo lepe stvari. To bi rad prav vsak, ampak vrt je sestavljen iz mnogih različnih živih biti. Zato je tako zanimiv, se ti ne zdi? Mislim, da bi bil bolj zanimiv brez gosenic. In zdaj bo medved izvedel še en neverjeten trik. Tadam! Dobro, medved. Daj no, Franček, gosenice si se znebil. Rože ti bodo spet zrasle. Upam, da res zelo lepo skrbim za svoj vrt. Hej, češnje gospoda Krta jejo. Šac! Izginite! Šac! Spravite se proč! Kaj se pa dogaja? Ptice so jedle vaše češnje, gospod Krt. Zdaj je v redu, odpodil sem jih. Ojoj, upam, da se bodo vrnile. Pa res? Zakaj? Uživam, če so v mojem vrtu ptice, družbo mi delajo. Ampak kaj pa vaše češnje? O, nič nimam proti, če kakšno pojejo. Veliko jih še ostane. V svojem vrtu imam različne obiskovalce. Ja, nekateri so zelo, zelo majhni. Ja, kot tista lepa gozenica v tvojem vrtu, Franček. Mislite, ki je včasih bila v njegovem vrtu? Mislim, da moram nekaj narediti. Nasvidenje! Mora biti nekje tukaj. Lahko živiš v mojem vrtu, ne jezim se, časna! Kaj pa iščeš, sine? Gosenico, rad bi, da pride spet nazaj. Gotovo je, ki je tukaj. Pomagal ti bom. Kaj? Poglej to. To ni ona. Gosenica je naredila bubo. Tam notri je, spreminja se v metulja. Ne bodi žalosten, to pač gosenice počnejo. Saj vem. Ko bo metulj, ne bo hotel obiskati mojega vrta, ker nisem bil preveč prijazen. Franček, za gosenico si veliko naredil. Razkazal si okolico, dobro si jo hranil. Nobena gosenica še ni imela lepše hiše, kot je ta. Upam, da se bo spomnila lepih stvari. Gotovo se ji bo. To je pa zelo barvit vrt. Toliko različnih rož imaš. In veliko različnih obiskovalcev. Čebele, pajke, pikapolonice, črve... Ptička! Prvi sem ga zagledal. O ja, prima je bilo. No, kaj ni to zanimivo? Še vedno čakamo prihod določenega metulja. Ja, vsako jutro pogledam ni ga več, oči! Ja, se je že izlegel. In niti nasvidenje ni rekel. Najbrž je čakal, da sem pogledal stran. Nisem tako prepričan. Lahko je bliže, kot se ti zdi. Kje? Na tvojem klepu. Gosenica! Se pravi, metulj! Saj letiš? To pač metulji počnejo. Poglej, tvoja hišica je še tukaj. Lahko prideš kadarkoli hočeš. Gospod Krt je imel prav, narediti bi morala večjo od metulja. Sem rekel? V moj vrt bo prihajalo veliko obiskovalcev, metuljček, ampak ti boš vedno moj najljubši.